Moje najljubše knjige so vse knjige Dese Muck, potem Maja Gal Štromar, 7 kilogramov do sreče, prvi in drugi del, potem Irena Štavdohar, Kaj hoče ženska, o, super knjiga. No, potem pa taki dve, lahko temu rečemo že skoraj klasiki, Elizabeth Gilbert, Jej, moli, ljubi, in pa Louise Hay, Življenje je tvoje.